predstavitev vozila Citroen C4 Cactus, letnik 2017, za 86 tisoč preloženimi kilometri. Izpušni lonec v odličnem stanju, vzmet trbežilnik zadaj levo v odličnem tehničnem stanju, prav tako vzmet trbežilnik zadaj desno v odličnem tehničnem stanju. Podvozje vozila v dobrem stanju, manšeta vzmet trbežilnik spredaj levo v odličnem tehničnem stanju, prav tako manšeta vzmet trbežilnik spredaj desno v odličnem tehničnem stanju. Odbijač spredaj v dobrem stanju, ima manjšo površinsko praskico, pneumatika ter platišče spredaj desno v odličnem stanju, pneumatika je letnik 2021, še 7 mm profila. Prag na desni strani v odličnem stanju, pneumatika ter platišče zadaj desno v odličnem stanju, pneumatika je letnik 2021, še 7 mm profila. Odbijač zadaj v dobrem stanju, ima manjšo površinsko praskico, pneumatika ter platišče zadaj levo v odličnem stanju, pneumatika je letnik 2021, še 7 mm profila. Prag na levi strani v dobrem stanju, pneumatika ter platišče spredaj levo v odličnem stanju, pneumatika je letnik 2021, še 7 mm profila.